Drage domžalke in domžalci, dober večer. Ponovno smo z vami v tedniku Domžalca, v katerem bomo skupaj pregledali aktualne novice, ki jih za vas pripravlja ekipa spletnega portala domžalec.si. Občina Domžale na področju investicij ves čas spremlja in načrtuje tudi predšolske in šolske kapacitete. Skozi leta so se spreminjale tako potrebe učnega procesa, kot tudi število učencev. Slednje je povezano z naravnim prirastom, pa tudi s selitvami in novogradnjami. Tako se čez čas pokažejo potrebe po načrtovanju novih učilnic, predvsem tudi skupnih prostorov. To je že druga jedilnica, ki smo jo realizirali v tem mandatu. V preteklem šolskem letu so učenci osnovne šole Domžale pridobili nov prizidek jedilnice, v naslednjem šolskem letu pa lahko novo jedilnico in kuhinjo pričakujejo tudi učenci osnovne šole Rodica, je povedala podžupanja Renata Kosec, ki je dela na obeh šolskih objektih ves čas gradnje, tudi sama aktivno spremljala. Ob končanju gradbenih del se je v družbi ravnateljice osnovne šole Rodica Milene Vidovič in predstavnikov gorenjske gradbene družbe DD ogledala nove prostore jedilniškega in kuhinjskega dela. Gradbena dela na jedilnici in kuhinji osnovne šole Rodica so zaključena. Stenska in talna keramika sta položeni, montira se kuhinjska oprema. Na upravno enoto Domžale je oddana dokumentacija za vložitev uporabnega dovoljenja. V sredini avgusta sledi prevzem objekta v uporabo tako, da bodo novi prostori pripravljeni na novo, vsi upamo, da običajno šolsko leto. S 1. junijem so se v Lukovici pričeli izvajati brezplačni prevozi starejših, saj je tudi občina Lukovica pristopila k vseslovenskemu prostovoljskemu projektu za mobilnost starejših Prostofer. Projekt je namenjen vsem tistim starejšim, ki ne vozijo sami, nimajo sorodnikov in imajo nizke dohodke oziroma pokojnine, pa tudi slabše povezave z javnimi prevoznimi sredstvi. Na pobudo županje občine Lukovica, magistre Olge Vrankar, je bil v letu 2019 organiziran prvi sestanek z enim izmed ponudnikov storitev prevozov za starejše. Načrtovani projekt vzpostavitve prevozov je v letu 2020 nekoliko zamrl zaradi situacije s COVID-19. V letošnjem letu pa so ponovno pristopili k projektu in ga sedaj s 1. junijem začeli tudi izvajati. Predstavitev projekta, prostovoljcev šoferjev in predaja električnega vozila, s katerim bodo prostovoljci šoferji vozili starejše občane občine Lukovica, je potekala v ponedeljek, 31. maja, pred stavbo občine Lukovica. Županja magistra Olga Vrankar je šoferjem prostovoljcem predala ključe vozila, se jim zahvalila za sodelovanje in jim zaželela srečno vožnjo. Na predstavitvi je bil prisoten tudi pobudnik vseslovenskega projekta Miha Bogataj iz Zavoda Zlata mreža, ki je po predstavitvi projekta izvedel izobraževanje za prostovoljce šoferje, nato pa so izvedli tudi praktično vožnjo. Kako si uporabnik, ki potrebuje brezplačni prevoz, tega zagotovi, pa si lahko pogledate tudi na našem spletnem portalu domžalec.si. V sredo, 2. junija, je župan občine Moravče, dr. Milan Balažic, odprl novo avtobusno postajo, cesto in prehod za pešce ter pločnik v Drtiji. Župan je poudaril, da je bil ta poseg nujen, saj je bila cesta dotrajana, varnega prehoda za pešce ni bilo, gibanje ob cesti pa je bilo zaradi visokih hitrosti nevarno. Obnovo ceste, pločnika in zris prehoda za pešce je na pobudo občine Moravče financirala država, za avtobusno postajo pa je sredstva namenila Moravška občina. S to pridobitvijo je zdaj na tem delu glavne državne ceste skozi Moravško dolino omogočen varen promet in gibanje pešcev do avtobusne postaje, je ob odprtju nove investicije v Drtiji povedal župan dr. Milan Balažic. V petek, 4. junija, pa je dr. Milan Balažic v Vrhpolju odprl nov vodovod, cesto skozi naselje, novo razsvetljavo in asfaltirano parkirišče ob osnovni šoli in gasilskem domu. Gre za pomembne pridobitve Vrhpolja in župan je v svojem nagovoru povedal, da se bodo dela na novem vodovodu in cesti skozi naselje nadaljevala proti zahodnem delu vasi v smeri proti Stegnam. Ponovno je nastopil čas, ko rojijo čebele. Rojenje čebel je naravno razmnoževanje čebeljih družin. Pri tem se družina razdeli na dva dela. En del z novo matico ostane v panju, drug del pa panj zapusti. Približno polovica čebel, včasih tudi več, se pridruži stari matici in si poišče novo domovanje. Roj je popoln naraven začetek nove čebelje družine, ki prinese s seboj vse, kar rabi mlada čebelja družina za svoj razvoj, razen satja, zalog hrane in zalege.
Minuli četrtek je občan v atriju pred stanovanjskim objektom na ulici Nikole Tesle v Domžalah na nizko raslem drevesu opazil roj čebel ter nato takoj poklical čebelarje Čebelarskega društva Domžale. Odzval se je čebelar Viktor Svetlin z vira pri Domžalah, ki je ogrebel roj čebel v ogrebalnik ter ločil matico od ostalih čebel v plastično prijemalko ter jo pustil v ogrebalniku. Nato pa so se počasi ostale čebele, ki so še bile na drevesu, pridružile čebelam v ogrebalniku. Čebele v roju niso nevarne. Njihov edini namen je poiskati novo lokacijo za domovanje. Ker imajo medene golše napolnjene z medičino, ne morejo pičiti. Vsekakor pa je pogled nanje lahko strašljiv, se štejejo tudi do 20 tisoč čebel, ki sledijo matici in skrbijo za njo pri selitvi. Če zagledate roj, se ga ne ustrašite. Pokličite 112 in čebelari ga bodo odstranili in novi družini priskrbili novo domovanje. Več informacij najdete na spletni strani Čebelarske zveze Slovenije. V Domžalah smo od srede, 4. junija, bogatejši za novo kavarno, saj je svoja vrata odprla kavarna, ki nosi ime Skandi. Kavarna s skandinavskim pridihom se nahaja v mirnem in z naravo obdanem okolju na podrečju pri Domžalah, kjer se nahaja logistični center kamionskega transportnega podjetja Dobravc Transport. Prijeten ambient kavarne nosi pridih Skandinavije, kar boste lahko hitro opazili tudi sami. Še več, poleg standardne ponudbe različnih vrst napitkov, vas bodo tam čakale tudi sladice, sladoled ter toast s skandinavskim lososom. Ker je z dobro jutranjo kavico dan veliko lepši, bodo poskrbeli tudi za to, saj bodo svoja vrata odpirali že ob 5.30 uri, do 9. ure do poldan pa vas bodo ob kavici razvajali še z rogličkom. Kmalu pa se boste lahko posladkali tudi z izvirnimi švedskimi sladicami. Žiga Ravnikar, član lokostrelskega društva Kamnik, si je minuli petek popoldan v turški Antaliji pristreljal kvoto za nastop v lokostrelstvu na olimpijskih igrah v Tokiju. Če kdo dobro pozna streljanje z lokom in vse zakonitosti povezane s tem športom, je to zagotovo 21-letni Žiga Ravnikar iz Nožic, ki že dobrih 14 let trenira v lokostrelskem klubu Kamnik. Za njim so številna tekmovanja in seveda tudi odmevni rezultati. Pred časom smo v pogovoru z njim izvedeli, da ukvarjanje z lokostrelstvom zahteva tako fizično kot psihično pripravljenost. Svoje pa doda tudi veter, zato je vmes tudi malo matematike. Pri ukvarjanju s tem športom, olimpijskim lokostrelstvom, ga podpirata tudi njegova starša, oče Primož in mama Valerija, ki sta oba tudi aktivno vključena v lokostrelski klub Kamnik. Čestitke novodobnemu Robin Hoodu iz Nožic za uvrstitev na olimpijske igre. Veseli smo, da se z junijem tudi na področje kulturnih prireditev in dogodkov vračamo v relativno normalno stanje. Relativno zato, ker so obiskovalci kulturnih dogodkov še vedno lahko le tisti, ki izpolnjujejo PCT pogoje, torej so preboleli, cepljeni ali pa testirani. Pa vendarle, junija vam bo ekipa kulturnega doma Franca Bernika Domžale zagotovo polepšala s številnimi in različnimi kulturnimi dogodki. Dvorana in še kam se je vrnil film. Tako boste v juniju lahko v dvorani mestnega kina Domžale spremljali številne nove filme, po letu dni pa se vrača tudi avtokino na parkirišču pri bivši Metalki. V lanskem letu so pričeli z nepozabnimi koncerti v izjemnem ambientu Rozarija v arboretumu Volčji potok in tudi leto so skupaj z umetniškim vodjem Matejem Bekavcem pripravili cikel treh koncertov. Za najmlajše je na voljo lutkovna predstava, v mesecu juniju pa bo potekala tudi tradicionalna poletna muzejska noč. Za abonente se program nadaljuje tudi na poletnem gledališču Studenec, za konec pa bo v kulturnem domu Franca Bernika gostoval 15. festival gorniškega filma. Več informacij o poletnem dogajanju najdete na našem spletnem portalu domžalec.si. To je bilo za danes vse, hvala za vašo pozornost. Ponovno vabljeni v našo družbo prihodnji ponedeljek ob 20. uri. Seveda pa vabljeni k rednemu spremljanju novic na našem spletnem portalu domžalec.si, kjer vas skozi dan in če je potrebno tudi po noči, čakajo aktualne novice. Ekipa Domžalca je na preži 24 ur. Dobro.